Lío, ¿qué es un pie? Lío, lío. Lío, ¿qué es un pie? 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 No, kaj bi pa povedal, pa imaš gorc, ne? Dolgo caj se čakal, pa sem ga že jaz povabil, pa nekoli ni prišla prijeti, kaj ta prava. Evo, zdaj so pa skupaj. No, ne, ne, skupaj, ne. Je pa popotnik, svetovni popotnik, ko bi rekel, avanturist in postolovc, svaka čast. Sem prav povedal, ne? Pa, jaz se go vidim, no. Jaz se go vidim. Pet piramide. Evo, pogledajte tu. Lepo torkovo popovdne. Obiskov je Tomaž Gorec. Znani avanturist, popotnik, pustolovc. Po širu Slovenije, Balkana in pa tudi iz ostalega sveta. Vozi. Se veste, kje smo? Pri Bavtku? Kje pa drugot, ko pri Bavtku? Tam pogledajte, temperatura prava. Pogledajte, Žar. Sam pogledajte, čevapčiče, zami za gorca, pa če še moja družina malo pikljena, ne. Pogledajte to modrino. Pogledajte to vreme. Peče se pri Bavtku. Pa kje češ lepšega? Pogledi še mojmu alfa pasjemu samcu, mi je vroče, se hladi. Evo, druščina. Na zdravje, druščina. Na zdravje. Pa se, na zdravje, naroče se na moj kanal, na moj YouTube kanal. Pritisnite, kako že? Gumbek naročite se pa zvonček. No, gumbe naročite se pa zvonček in na TikToku me sledite. Podoben postopek, Instagram, Facebook, Snapchat, pa ho polako že zmanjka, ne. Pri Bavtku, enem edinem, alfa, opa. Op, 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 op. Pa se vidimo še naprej. Za intervju se s Tomažem Gorcem. Poglejte, to je ekipa nek priprav, kamer, takih, onakih, telefon, računalnik, ni da ni ne. Kje pa drugod, kot to samo pribavljamo? Roka na RTV-ju. Ja, skupaj na TV. Pa naročil sem na moj kanal. Pozdi se tipko, naroči se, rdeča tipka. Z belim piše, naroči se, pa zvonček. Zdaj je črna. A zdaj je črna? Ja, včas je lahko rdeča. No, zdaj pa črno tipko pritisnite. Naroči se pri Bavtku. Pri Bavtku so mažem gostem. Od Mikiča vzel iz Exatlona, ne? Ja. Ja se ga prvo bi zgodil za opazo, ampak jaz sem tudi odelil na svoje, ne? Tudi ni, da se je ta podoba v bistvu izničila, ne? In mi, ki je živo alfa moški, jaz sem pa alfa samec. Sej samec, naj bi bil sam, ne, določene misli, da sem sam, s kaj imam družino, tri otroke, dva sina, štirko, ženo, ampak sej tudi alfa imajo otroke, ne. Ja, seveda. Se pa mrzdo vpraša, zakaj alfa samec? Dobar, ti si povedal, da si to pač pobral od tega Mikiča, ampak... Najbolj se mi je dopal ne kot alfasa, ampak tale gib, ne. Ta gib se mi najbolj... In tu pomeni, duše ne ve, kaj to pomeni, to sem jaz, tu pomeni, ki gor pogledam, neskončnost. No, praviš si...